Lepo pozdravljeni. V Gen Energiji so na septembrskem srečanju z novinarjem prikazali po njihovem mnenju ključne razlike med projektoma JEK2 in TEŠ6. Predstavniki vodstva družbe so obenem uvrgli pavšalne ocene in za neprimerne označili v javnosti posredovane informacije, da gre za primerljiva projekta. Izpostavili so tudi glavne podatke o ekonomiki projekta, ki jih različne javnosti potrebujejo za odločitev na referendumu. Poglejmo podrobnosti. V duhu preglednosti projekta so izpostavili nove študije, objavljene na spletni strani. Predstavnik gospodarskega interesnega združenja Pobuda JEK2 je na srečanju orisal projekt JEK2 skozi oči podjetnikov in predstavil, na kakšen način želi gospodarstvo sodelovati pri izvedbi projekta. Izognili se niso niti vprašanju, koliko denarja je bilo doslej že porabljenega za JEK2. Mi vrednotimo v treh kategorijah. Eno so zunanji stroški, se pravi študije in podobne stvari, kar smo naročili. Drugo je, ko ocenjujemo, koliko smo porabili internega dela zaposlenih na tem. In tretje je nakupi zemljišč. Bilo je že izvedenih v preteklosti neki nakupov zemljišč, ki niso bili povezani z nakupom zemljišč, tam, ki je bila stara elektrarna, ker tega imamo zelo malo, ampak z nakupi zemljišč, ljudi, ki so živeli v takšni bližini, da bi bilo potrebno jih razseliti. In te reči so zdaj urejene, se pravi, da nas takih stanovanjskih objektov ni več tam v okolici. Večina teh sredstev ali pa teh stroškov je že bila vključena, pač itak pokrita strani družbe Gen Energija, in že vključena v vsakoletne računovodske izkaze. Del takih se pa je v zadnje čase smo pa usredstvovali. Se pravi, samo tisti del, ukolikor bi prišlo do negativnega referenduma, bi morali pač tistih nekaj milijonov dati v letošnji rezultat, s tem bi znižali poslovni izid. Plan kljub temu ne bi bil ogrožen, to vam lahko že tako povem, tako da načeloma ne bi bilo, ne, pa seveda bi to bil neke vrste sink cost, se pravi, bi to delili, ampak na samo poslovanje skupine ima to praktično nič vpliv. Z tistimi zemljišči bilo pa treba prodati in tako naprej. Ne? Paravan je na srečanju predstavil tudi ključne razlike med, zdaj lahko že rečemo, zloglasnim projektom TEŠ6 in projektom JEK2. V zadnjih tednih, kaj pač so prišle novice vezane na zgodbo TEŠ6, so se seveda te primerjave še dodatno jačale. Mi smo prepričani tudi zaradi tega, ker ta ekipa, ki dela na tem projektu, da se razumemo, nima popolnoma nič s tisto ekipo, ki je dela na TEŠ6, ampak ne glede na to smo prepričani, da obstaja kar neki ključnih faktorjev, zakaj ne moremo kar preprosto enačiti ta dva projekta skupaj. To ne pomeni, da se ne moremo iz TEŠ6 naučiti, daleč od tega, ne moremo jih pa kar enačiti. In kjeri so te stvari? Ta prva stvar so stvari povezane s tehnologijo. Se pravi, če je bila premogovna tehnologija, tudi takrat, kadar se odločijo investicije v TEŠ6, jasno, da je to tehnologija na odhodu zaradi podnebnih sprememb. Jedrska tehnologija ni tehnologija na odhodu, lih obratno. To je v bistvu ena najmodernejših tehnologij, na kakšen način pridobivamo električno energijo in je praktično to zelo moderna in zelo nizkoogljična tehnologija, in ki prednjači tudi po vseh ostalih parametrih, ki se dotikajo odtisov, ali je to odtis prostorski, ali je to odtis, koliko materiala potrebujemo za rabiti, se pravi, manj kupenih prednosti že kot tehnologija sama. Kot drugo razliko navajajo variabilne stroške. Danes se pogovarjamo o zgodbi v TEŠ6 zaradi tega, ker konkurenčnost te elektrarne zaradi variabilnih stroškov ni ustrezna. Se pravi, kakšno je to tveganje pri JEK2? Kot prvo, nismo odvisni od samo ene točke vhodnega energenta, ne? Se pravi, uran dobivamo z mednarodnega trga. Druga stvar pa je predvsem, kolikšen delež stroškovne cene predstavlja energent in kuponi CO2. Pri termoelektrarni Šoštanj je to preko 70% stroškovne cene, ne? Se pravi, tistih 185 evrov, ki so zdaj tudi v medijih se pojavljali, govorimo tam nekje o 130-135 evrih. Medtem, ko pri JEK2 je to 10-15%, odvisno, kakšno ceno urana imamo. Ne? Se pravi, tudi če pride do
neke bistvene spremembe stroška cene urana, ta ne bo imela katastrofalnega učinka na samo stroškovno ceno. Drugačen pristop pa so v družbi Gen Energija obrali tudi pri vodenju in nadzoru projekta. Tukaj je, mislim, da kar precej razlik, se pravi tudi in predvsem zaradi izkušnje s T6, smo tudi mi bistveno bolj nad podlupo. Naša družba v 2016 je bila revidirana strani računskega sodišča. Vlada je ustanovila delovno skupino, ki spremlja in se informira glede projekta. Projekt vodimo na matični družbi, se pravi, ni nekje pri eni od hčerinskih družb, ki je bila malo potisnjena v stran. Naše poslovodstvo je pred dobrim letom in pol samo iniciativno, mimo kakršnih koli nekih ustaljenih pravil, smo spostavili tako imenovani posvetovalni odbor, kamor smo vključili renomirane strokovnjake z različnih področij, da pomagajo poslovodstvu pri ključnih odločitvah. Oni nič ne odločajo, ker ne morejo, lahko pa sprejemajo priporočila. Ne nazadnje izpostavljajo tudi po njihovem neprimerno strožjo regulativo pri jedrskih elektrarnah kot pri termoelektrarnah. Igor Akrapovič je izrazil namero podjetnikov, ki so ustanovili pobudo JEK2, s katero podpirajo državo pri načrtovanju in izvedbi tega velikega projekta. Izpostavil je pomen JEK2 za domače gospodarstvo in pomisleke glede T6. Že v času, ko se je gradila T6, zato ker že takrat smo nekateri bili glede tega projekta zelo skeptični, vedeli smo pač, kakšne so realne zaloge, vedeli smo tudi to, da bodo slejkoj prej prišli te boni in da je dejansko ta investicija bila nepotrebna in da bi že takrat mogli razmišljati o jedrski elektrarni. Je pa res, da je takrat Evropa nekako z energijvende, predvsem Nemško, šla v svetlo prihodnost sonca, vetra in vsega ostalega, ne, dokler ni seveda prišla leta 2022 streznitev, prišla je vojna v Ukrajini in takrat smo ugotovili, da vse skupaj stoji ne samo na soncu pa na vetru, ampak tudi na plinu, na poceni plinu, ki je tudi financiral nemško gospodarstvo in posledično je zadeva kolapsirala in to smo občutili vsi, ne. Dejansko se je v Sloveniji nekako zamejilo, bom rekel, cene stroškov elektrike za gospodinstva. Vsi ostali smo bili pa takrat na udaru trga in nekateri, moram priznati, smo plačevali tudi po 800 evrov za megavat. To je recimo 12-krat več, kot smo plačevali eno leto nazaj. In verjamem, da se pač iz vsake take krize nekaj naučimo. Sigurno ni dobro, da jo pozabimo in zato smo tudi pač nekako lanske ustanovili to skupino, ki je začela delati na promociji nove jedrske elektrarne. Civilna iniciativa je zdaj prerasla v gospodarsko interesno združenje. Mi smo junija lanskem letu predstavili pač naše, bom rekel, nekak želje gospodu Robertu Golobu, premijeju in potem se je tudi začela komunikacija, bom rekel, o tej temi. Seveda, ker smo podjetniki navajeni, da radi stvari malo pohitrimo, smo dejansko dali narediti gospe Ani Stanič, odvetnici, neko analizo, ki jo je skupaj s Paul Murphyjem pripravila. Tako da nas je pravzaprav nas, ne, ki smo neka nepoučena javnost, dejansko poučila ta analiza in če smo jo dobro preštudirali, smo tudi videli, kakšne so bile težave in kakšne so bile recimo tudi dobre prakse v zadnjih 20 letih. Noter v te študiji so praktično vse jedrske elektrarne, ki so se zidale od tega tako znanega, famoznega Hinkley Pointa, ampak po drugi strani tudi Barakah projekt v Združenih Emiratih, pa celo Pakistan, ki je še cenejši, še cenejša gradna, kjer so bili pa graditelji Kitajci. Na podlagi vseh pridobljenih podatkov so se odločili, da želijo v projektu JEK2 sodelovati tudi s svojimi finančnimi vložki.
Naredili smo tudi zdaj z gospodom Jožetom Padamijanom študijo, ki je v bistvu pokazala, ne, da dejansko, če bi bilo mogoče do maksimalno 25% privatnega kapitala, da bi to dejansko spremenili ceno gradnje, motivirali te vlagatelje. Seveda je pa treba tukaj najdati en, bom rekel, model, ker vlagatelji bi bili recimo najbrž na dva načina. Eni, ki so veliki porabniki elektrike, bi rabili elektriko po neki določeni ceni, bi bila to mogoče neka stimulacija, ostali bolj portfeljski vlagatelji bi bili pa lahko dejansko nekako spodbujani z podobnimi olajšavami, kot so za raziskave in razvoj. Jaz le verjamem, da bo država pripravila pač nek model, ki bo, upam, da zadovoljil vse deležnike. Akrapovič je dodal, da jim glede na izgube, ki jih je imelo slovensko gospodarstvo zaradi visokih cen elektrike, približno 1,8 milijard evrov niti ne bi bil nek večji izziv. Obenem pričakujejo tuje naložbenike. S tem bi ta del naložbe obsegal okoli 2 milijardi in pol. Na drugi strani pa bi ob stabilnih cenah elektrike v prihodnje to naredilo slovensko gospodarstvo izredno konkurenčno. Nadaljujemo na znanstvenem področju. Eno najrazvitejših področij sodobne znanosti in tehnologije se dotika uporabe naprednih materialov v medicini. Prav tega so se obširno dotaknili na nedavnem znanstvenem posvetu, ki sta ga pripravila Inštitut Rudolfovo, Center za raziskave materialov in Razvojni center Novo mesto. Na posvetu From Lab to Life Advanced Medical Materials so predstavili ključne raziskave, ki se osredinjajo na odkrivanje lastnosti, obnašanja in delovanja materialov z izjemnim potencialom za preoblikovanje medicinskih praks. Znanje, ki ga na nek način tvorimo tukaj na Rudolfom, se ustvarjamo, je danes prešlo tudi v prakso med širšo populacijo, kjer je potem tudi ta populacija videla, kako lahko te materiale koristno uporabimo, hkrati pa med kolegi, ki delamo na tem področju, smo prišli do novih ugotovitev, do novih spoznanj, ki so jih delili z nami vrhunski raziskovalci na tem področju. Na današnjem dogodku smo lahko videli, kako v bistvu znanost je neko gonilo razvoja, napredka, torej veliko idej, pride, kar se tiče znanosti. Danes je bil fokus na medicini in pa seveda hoteli smo pokazati, da te ideje pogosto ne ostane samo ideje, ampak da se torej preslikajo tudi v nove startupe, v nova podjetja, v nove torej, produkte za na trg. Poseben poudarek so namenili praktičnim primerom, ki prikazujejo, kako njihove raziskave že prispevajo k razvoju medicine. Glede na to, da sploh v Evropi se prebivalstvo stara, se pravi, bo potrebnih vedno več nekih terapevtskih posegov, ki bodo zahtevali neke pripomočke, zagotovo je tu prihodnost, če govorimo o nekem poslovnih priložnostih in podobnem. Ta posvet pa je, tako vsak posvet, vedno dober za izmenjavo mnenj, za neka nova spoznanja, za tisti trenutek, ko rečeš, opla, tole bi pa lahko naprej razvijali. Ne? Pisarna za prenos znanja in tehnologij na Rudolfovem, ki jo vodi Ana Hafner, igra ključno vlogo pri prepoznavanju morebitnih inovacij, nastalih med raziskovalnimi procesi in pri skrbi za njihovo komercializacijo. V praksi se te materiali uporabljajo v medicinske namene kot implantanti, ki imajo potem ustrezne lastnosti se stališča materialov, kakor tudi trdnostnih lastnosti. Napredni materiali in prenos tehnologij so bili v središču razprave. Kako smo danes slišali, nekatera že, so pa tukaj še določene omejitve, torej gre za res visoko znanost, stik s človeško kožo, organi in tako naprej zahteva res znanstvene preboje, v bistvu tako da nek določen del vsekakor je že inovacij na trgu, seveda potencial je pa tukaj še ogromen.
Dogodek je prav tako osvetlil priložnosti za zagonska podjetja. Tehnologije, razvite v sklopu naprednih raziskav, so izjemen potencial za mlada podjetja. Na tem področju je veliko malih podjetij, tudi danes je bil na tem posvetu predstavnik podjetja, ki inovativne naprave prodaja širom po svetu, kajti to je nišno področje, ki bo v bodoče lahko tudi implementirano v redne oziroma standardne zdravstvene storitve, kot jih imajo tudi že po drugih državah na svetu. Tla bi mogoče podaril, da res kot podjetniški inkubator smo res neko unikatno, se pravi, podporno okolje. Širše v regiji, torej na eni strani imamo zdaj mlad inštitut, ki se neke znanstvene ideje lahko rojevajo, na drugi strani pa široko kvalitetno podporno startup okolje z veliko, se pravi, podjetniškimi programi, ki lahko tudi te ideje v bistvu podprejo, se razvije poslovne modele in tudi v bistvu spravi te ideje potem na trg. Razvoj medicine resnično obljublja marsikaj. V prihodnosti nekih pripomočkov, izdelave pripomočkov, pa vidim precej možnosti na področju individualizacije, se pravi prirejanja ali pa izdelave pripomočkov za znanega uporabnika, da ne bom rekel sam pacienta, lahko tudi zdravnika. Ne. Tudi s takšnimi projekti Rudolfovo udejanja svoje osnovno poslanstvo v praksi. Rudolfovo soustvarja v tem prostoru znanost, je vpeto tudi v visokošolski prostor. Z svojimi profesori deluje tudi po visokošolskih inštitucijah in Rudolfovo na ta način, bom rekel, ustvarja svojo vizijo s prenosom svojega znanja na najširšo možno populacijo. Razprave na dogodku so pokazale, da so napredni biomateriali izjemen potencial za trajnostni razvoj zdravstvenih storitev in zatorej ključni za prihodnost sodobne medicine. Univerza v Novem mestu se je zadnji septembrski petek v sklopu Evropske noči raziskovalcev pridružila več kot 230 univerzam v 23 državah po vsej Evropi. Dogodek je bil odlično obiskan, saj so gostili več kot 350 udeležencev. Tudi 1. Oktobra, ob začetku študijskega leta 2024-2025, je bilo v dolenjski prestolnici zelo živahno. Univerza oziroma njene 4 fakultete v prvem letniku novega študijskega leta obiskuje prek 400 študentov. Evropska noč raziskovalcev je vsakoletna pobuda, katere cilj je povečati zavedanje o vlogi raziskovalcev v družbi. Z interaktivnimi dogodki so tako želeli navdihniti mlade, da se podajo na pot raziskovanja in inovacij, obenem pa pritegniti zanimanje širše javnosti o pomenu znanstvenih odkritij in njihovega vpliva na družbo. Na Novomeški univerzi so tako pripravili številne delavnice, nekatere smo pospremili tudi z našo kamero. Mlade je med drugim pritegnilo predavanje o uporabi generativne umetne inteligence pri učenju. No, zdi se mi pomembno, no, da se o te umetni inteligenci več učimo, ker je vse bolj pomembno, vse bolj jo uporabljamo v vsakdanjem življenju. Se mi zdi pač uporabno znanje. Tjaša je povedala, da se tudi sama poslužuje umetne inteligence. Pri domači nalogi, če mi kaj ne gre, rada vprašam ChatGPT, da mi kaj pomaga, pa me mogoče usmer, pa mi potem rata. A je pri uporabi treba biti previden, ne moreš vsemu zaupati, zato je dobljene podatke treba preverjati, je še opozorila Tjaša. Nikoli ne vemo, kdaj smo lahko priča ali celo udeleženi v dogodkih, v katerih je ogroženo naše življenje. Takrat se je treba pravilno in hitro odzvati. So mentori bodočim zdravstvenim delavcem nazorno prikazali na delavnici, kako rešimo življenje. Najprej treba v ljudeh spodbuditi željo sploh, da pride pomagati, da ne gre stran, da se ne boji. Morda je bila to poanta te delavnice, da odstranimo ta strah pred reševanjem. Torej, ni reševanje vse samo v oživljanju, vendar je tudi v mogoče zaščititi nesrečo ljudi, preprečiti posledice, še dodatne poškodbe in tako naprej.
So pa dijaki iz srednje šole, zdravstvene šole, se odzvali lepo, so sodelovali pri delavnicah in tudi naši študenti, mislim, da so se izkazali. V bistvu ne bi mi bilo strah nekaj preveč, ker so nam vse pokazali glavne stvari, tako da verjetno se ne bi bal. Veliko zaskrbljenosti med mladimi pa v zadnjem času povzroča porast medvrstniškega nasilja. Čeprav po koncu delavnice nihče od dijakov ni stopil pred naš mikrofon, pa so bili enotni. Vsakršno nasilje, še posebej med mladimi, je nedopustno. Dogodek, ki ga sofinancira Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in inovacije, se je prvič odvil leta 2005 kot pobuda Evropske komisije in je danes eden največjih evropskih dogodkov na področju znanosti. Za nas je ključno, da v bistvu širša javnost, ta naša regija, dobi občutek, da delamo nekaj, kar je pomembno, ne samo za izobraževanje, ne samo za raziskovanje kot takšno, ampak tudi za širšo javnost. Naš moto je, in tudi to uresničujemo, da povezujemo evropske mednarodne projekte z regionalnimi, lokalnimi akterji in da na nek način, kar je moderno, sodobno in izjemno pomembno v Evropi, prenesemo to znanje na regijsko raven in to mreženje in ta prenos znanja nam je izjemno pomemben. In kot boste videli, tukaj sodelujemo z različnimi institucijami, nevladnimi, zdravstvenimi, izobraževalnimi in tudi podjetji in ravno ta prenos znanja med Evropo in globalnim svetom in regijom nam je izjemno pomemben in to v bistvu želimo sporočiti javnosti. Dogodek vsako leto poveže znanstvenike in širšo javnost v več kot 400 evropskih mestih, med katerimi je bilo tudi Novo mesto. Zelo živahno je bilo na univerzi tudi prvi dan novega študijskega leta. Za novince so pripravili tako imenovani uvajalni dan univerze v Novem mestu. Z udarcem na gong je rektor Marjan Blažič tudi uradno naznanil začetek novega študijskega leta. Mladi, ki so stopili pred naš mikrofon, so nam zaupali, zakaj študirati v dolenjski prestolnici. Odločil sem se za študij na univerzi Novo mesto, zato ker poznam mesto, je prijetno. Tukaj sem že študiral, zato poznam kraj in mislim, da bo poslovanje pa informatika zelo mi koristila v življenju. Zanima me ta šola, pa tudi najbližje mi je, da se pripeljem sem. Ko mi je bila fakulteta, pač cel program všeč, tudi pač teli vpisi so mi bili zelo všeč, no, ko so predstavljali fakulteto, tako da zato sem se v bistvu odločila za fakulteto v Novem mestu. Kaj pa pričakujejo od študijskega leta? Pričakujem, da me bodo naučili vse to, kar si želim, zato da bom pol upravljala pač poklic diplomirane medicinske sestre. Dom uspešno naredil čim boljšo, kot se da. Rektor Marjan Blažič je v nagovoru izpostavil, da je prvi študijski dan praznik študentov in visokošolskih učiteljev ter obenem raziskovalcev, ki delajo v njihovi ustanovi. V govoru je še poudaril, da univerza ni le ustanova znanja. Ampak da je to ena organizacija, ki omogoča medsebojno druženje, izpopolnjevanje tudi osebnostnih lastnosti in pa razvijanje vseh možnih talentov in pa sposobnosti. Želim jih tudi motivirati za njihovo delo, zato da bodo nekako bolj sproščeno vstopali v predavalnice, da se bodo vključili v naše pedagoško delo, ki mu danes nekako sodobno rečemo obrnjeno učenje. Kar pomeni, da ima danes študent veliko večjo vlogo, kot jo je imel 20 ali 30 let nazaj, je dodal. Visokošolski učitelji in sodelavci si želimo, da bodo študenti zagreti za delo, da bodo radi osvajali nova znanja in pa seveda, da bodo tudi sodelovali v številnih obštudijskih dejavnostih na raznih tekmovanjih, kajti menimo, da je to dober način, kako lahko potem lažje nastopijo na trgu dela, so bolj kompetentni in seveda s tem tudi bolj uspešni.
Vsako generacijo študentov mi sprejmemo z nekim namenom, da iz njih naredimo čim boljše zdravstvene delavce, se pravi diplomirane medicinske sestre in fizioterapeute, ki bojo imeli ustrezne kompetence na čim višjem nivoju, da bojo varno in kakovostno obravnavali paciente v različnih življenjskih obdobjih, v različnih situacijah. V novem študijskem letu je v prvi letnik na 4 fakultetah Univerze v Novem mestu vpisanih več kot 400 študentov. To je vse, kar smo strnili v 2. oktobrski oddaji. Hvala, ker nas spremljate. Zanimivimi vsebinami, ki si jih lahko ogledate na naši spletni strani www.vaskanal.com, arhiv oddaj Smo dobri gospodari, bomo z vami vnovič čez teden dni. Do takrat pa vse dobro.